Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Naja, predsednica društva Mana Tahiti Slovenija. Ko si bila na Tahitiju ali pa mogoče tukaj v Sloveniji, zagotovo se je našel kak trenutek, ki je imel zate nek poseben pomen v plesu. Ja, kar mi je bilo zelo všeč tam, ko sem pač bivala, je to, da sem opazila, da ljudje so zelo bolj povezani z naravo. Pa se tako lahko malo klišejsko sliši, ampak dejansko ta ideja o uporabi recimo materialov iz okolja. Ne vem, za plesni nastop greš nabrati material v gozd, liste, rože, školjke greš nabirati. Tako vidim, da pri nas nimamo te ideje in mi je ta aspekt tega plesa zelo všeč. In tudi samo čutenje narave, da si vključen celostno v umetniški proces. Ne, da so samo koraki, pač tehnika itak, da je pomembna, ampak da razvijaš tudi drug nivo, dojemanja, čute in inspiracijo dejansko potem dobiš iz narave. Je dosti gibov takih, da oponašajo v bistvu naravno gibanje morja, vetra. Tako poskušaš se vživljati v te, kar se dogaja okrog tebe. Ko si ravno omenila inspiracijo, kaj je tista tvoja inspiracija pri samem plesu? Mene tako, že ko sem živela pač 12 let pri morju, morje je ena taka stvar, ki me res napolne energetsko. In od tam tudi pač črpam inspiracijo. Mislim, na splošno narava. Na splošno. Rada sem v naravi, v tišini dobim dosti navdiha. Tako. Kaj pa kakšen smešen trenutek, nekaj zabavnega, ki se ti je zgodilo na plesišču? Prav na plesišču? Na plesišču ali pač povezano s plesom. Veliko je bilo takih trenutkov. Recimo ta strogost do samega sebe, kot imam, kot Slovenka, v primerjavi, ko sem se opazovala tam skozi to prizmo, v primerjavi z njimi, recimo, ko se zmotiš. Oni iz tega pač naredijo žurko in začnejo kričati. Pri nas recimo imaš zelo bolj tako, ne smem se zmotiti in tako. In sem bila res pač na tej produkciji na Tahitiju živčna in tako, pa če se bom zmotila. Ma ne sekiraj se, ti samo naprej, se bomo še mi za nalašč zraven. Mislim, tak pozitiven pristop imajo do... Ples je zabava. Bolj sproščeni so v plesu. Sproščeni in ne jemljajo tega, ko zdaj nek big deal. Se zmotiš, v redu, življenje gre dalje. Perfektnost ne bo nikoli dosežena. Tam si tudi nastopala. Ja. Imela sem to srečo, da sem bila v obdobju, ko se je dogajala hejva, mini hejva rečejo, ko se predstavijo plesne šole, ne v tekmovalnem smislu, ampak tako tečajniki. No in vsaj to sem imela priložnost potem, da smo nastopali v La Maison de la Culture, pač v kulturnem domu tam in to. Super. Je bila pa to plesna šola od Macau Foster, moja tudi učiteljica, ki jo zelo spoštujem in jo imam rada, tako kot plesalko, osebo in... Kaj pa kakšne lekcije iz plesa? Nekaj, kar te je ples naučil skozi čas? Ki jih mogoče uporabljaš tudi izven plesa samega, Po moje, ena izmed stvari je, da se naučiš spoštovati lastne meje. Telo pač ni narejeno, da ga izkoriščaš na daljši rok. In pride tudi momenti, ko rečeš, ta gib mi ne gre, zdaj bom pa to na vso silo, ne gre. Ker pridejo poškodbe, pride vse gre potem narobe in res to potrpljenje te nauči, se mi zdi, ko študiraš en ples in tako ne gre na hitro in moraš uživati v tem procesu učenja. In tako potem apliciraš tudi na druge stvari v življenju, se mi zdi. Tako da te ples tega nauči. Mene je. Bi iz tega tudi imela kakšen nasvet za plesalce?
Ali pa nasplošno iz plesa, kaj? Ja, pač se mi zdi, vsi rabimo eno stvar, da nas prizemljuje. Okay. In da smo res takrat v tem, kar počneš. A ne? In da se res posvetiš temu, kar rad delaš in tudi žrtvuješ kakšne stvari, ker se ti potem dvojno tudi vrne, trojno. Pač, trud se povrne in že to, da pač delaš to, kar ti je všeč, avtomatsko širiš nekaj pozitivnega. No? Tako da kdor ima kakršnokoli sposobnost in znanje, naj ne drži tega zase, ampak da deli. Imaš kakšen plesni gib, ki bi rekla, da je prav tak tvoj, da ga vedno narediš, ali pa da ti je najljubši, da ga vedno rada ponavljaš? Prav, da bi bil en gib, ne. Jih je kar več. No, zdaj pa še gib, ki je zelo značilen za začetek koreografije oziroma nastopa. In dejansko ti pozdraviš publiko, pač ljudi, ki te gledajo, ne, in narediš od tu in še z drugo roko. Zdaj pa še en gib za roke. Naredili bomo gib, ki oponaša gibanje oceana. Ocean se reče Moana. In v bistvu, kar bomo naredili, je samo tak val z dlanmi, pač čim bolj mehko, in spreminjaš smer naprej in druga stran. In potem lahko greš tudi v pač drugačne variante ponašanja giba vode. Sam tahiti ples pri nas še ni tako prepoznan, tako da bi imela kakšen krajši izziv za naše plesalce, da pokažeš ta ples in da ga lahko potem tudi sami doma preizkusijo. Ja, lahko pač par osnovnih gibov posnamemo, ja. No, najprej izziv za punce. Pokazala bom osnovni gib, ki se imenuje Tamao. Pozicija rok se imenuje Tautea. In kar naredimo na začetku je, da porazdelimo težo na celo stopalo in gremo dol, kot da bi se usedli v bistvu, ja. Tako da si v rahlo pokrčenem položaju. In zdaj tako uporabljaš pač silo nog, ki ti potem dvigne bok. Tako da v bistvu delaš z boki in z nogami. Uporabljaš kolena naprej in nazaj. In še od strani. Zgornji del miruje. Delamo samo z boki, levo, desno. In še v hitrejšem tempu. Evo, to je bil Tamao. No, zdaj pa še en izziv za fante. Ta gib se imenuje Pa-o-ti, kar pomeni škarjice. In je v bistvu tudi korak, ki ga plešejo punce, ampak je tak zelo izrazito moški korak. Tako da gre takole. Odpiraš in zapiraš kolena in isto prenašaš težo iz noge na nogo. Lahko daš roke tudi v stran in če ti uspe, se zavrtiš. Naja, najlepša hvala, da si vzela čas danes. Hvala tebi. Bilo mi je res veselje, predvsem spoznati nek ples, ki dejansko mi še ni bil tako poznan. Tako da želim ti še veliko uspehov naprej in čim več tečajnikov. Hvala. Hvala tudi vam za povabilo in z veseljem. ja. Se vidimo, srečno.